prosim. Dobar dan. Pri nas opažamo visok strošek za energijo. Kje so vzroki? Kaj lahko naredimo? Najbolje, če si pogledamo vašo rabo energije v energetskem knjigovodstvu. Predlagam, da pri vas izvedemo terensko ogled objekta. Velik delež pri stroških energije predstavlja ogrevanje stavbe. Pri ogrevanju stavbe nam toplota uhaja skozi toplotni ovoj, zato s termokamero preverimo kvaliteto izolacije stavbe. V prostorih namestimo merilne gumbke za merjenje temperature. Predlagana temperatura v prostoru je 21 stopinj, kar prispeva k dobri volji ter boljši produktivnosti uporabnikov. Urnike ogrevanja se prilagodi časovni in namenski uporabi objekta. Ko objekt ni v uporabi, se ogrevanje primerno zniža. Rabo toplote lahko podrobneje spremljamo z vključitvijo merilnikov v sistem. Za dobro počutje uporabnikov je potrebno pravilno prezračevanje. Prezračevalni sistemi nam zagotavljajo dotok svežega zraka. V primeru, da objekt nima prezračevalnega sistema, za ustrezno in učinkovito prezračevanje odpremo okno na stežaj za 5 minut večkrat dnevno. K znižanju rabe prispeva tudi ravnanje z električnimi porabniki. V vsaki stavbi posebej je potrebno identificirati največje porabnike električne energije. To so lahko naprave, ki delujejo neprekinjeno, ali naprave z veliko močjo. Zato izvedemo analizo in optimiziramo njihovo delovanje. Tudi voda prispeva svoj delež k strošku. Redno preverjamo porabo ter puščanje vodovodnih inštalacij. Izobraževanja za namene osveščanja o trajnostni energiji so zelo koristna, ker imajo uporabniki stavb velik vpliv na rabo energije. Z rednim izvajanjem ukrepov skrbimo za večjo energetsko učinkovitost, za nižanje rabe energije in s tem povezanih stroškov, obenem pa prispevamo k ohranjanju narave ter ustvarjamo obnovljivo prihodnost.